Kako se pa te progi sploh reče? Tukaj smo v BMX Parku Ljubljana. Tole je BMX, se pravi, ena vrsta kolesarstva, BMX kolesarstvo. Kaj pomeni BMX kolesarstvo? Tu gre predvsem za manjša kolesa, se pravi 20-inčna, 20-palčna kolesa, kjer več tekmovalcev na tej taki progi, ki je tukaj za nama, tekmuje in postavljajo, se pravi, čase in tekmujejo na izpadanje. To je proga za BMX, tukaj bi lahko tudi z gorskim kolesom se pelil. Proga je odprtega tipa, lahko se tudi z gorskim kolesom vozi po njej. Kaj je značilnost BMX kolesa? BMX kolo ima 20-palčna kolesa, se pravi gume, obročnike, malo višje krmilo, geometrija kolesa je malo drugačna kot recimo na temle, ki je gorsko kolo, ki je dirt kolo. Tako da to je glavna značilnost BMX koles in ta so najbolj primerna recimo za tako progo, kot je tukaj. Kaj pa pomeni kratica BMX? BMX pomeni bicycle motocross, se pravi za nek kolesarski cross, ker tekmuje več tekmovalcev na progi, pa izvira iz motocrossa, se pravi so se tekmovalci, v bistvu otroci začeli voziti po teh motocross progah in tako se je nekako BMX pol razvil pa začel. A rabijo tekmovalci BMX kakšno posebno obleko? BMX pravilo veleva, da morajo biti vsi udi zakriti, se pravi morajo imeti dolge rokave, dolge hlače, zaželeno je, da je material tak odporen, ker lahko pride tudi do padcev. Obvezna je tudi tako imenovana full face čelada, se pravi čelada, ki zakrije celoten obraz. Taka jo imam jaz zdaj tukaj za tekmovanje, ni primerna. Pa zelo zaželeni so tudi ščitniki, se pravi komolci, kolena, pa tudi zaščita hrbtenice. A se zdaj lahko tudi midva tukaj probava pelati? Ja, seveda. Dajte se pripraviti, obleči čelade na glavo, tlele imamo že eno kolo, pa bomo pol začeli. A sem jaz v redu oblečen? Ja, super sta oblečena. Najbolj pomembna stvar, čelade, brez tega na progo ne smemo. Sistem tekmovanja v BMX-u je tak, da 8 tekmovalcev štarta naenkrat s štartne rampe, potem pa vozijo najprej 3 mote, se pravi 3 tekmovanja, kjer se jim podeli točke, potem pa tekmovalec, ki ima najmanjše število točk, se uvrsti naprej, ostali pa izpadejo. Kasneje imamo pa potem boje na izpadanje, se pravi odvisno od števila tekmovalcev, četrtfinale, polfinale, finale in tako naprej, do konca. Tlele bomo štartali, se spustili po tele štartni rampi, šli čez prvi zavoj, čez tete velike kucle, drugi zavoj, potem imamo pa še dve taki malo lažji zadnji ravnini in končamo tamle na cilju. Kako se vam zdelo? Je bilo težko? Dobro, je bilo sam, malo tako boli, moraš to delati. Ja, ta BMX proga tudi če ne zgleda je kar težavna, kar fizično treba kar delati. Predvsem je pomembno tukaj tako imenovano pumpanje, se pravi, da ste aktivni na kolesu, da roke delajo, razbremenijo kolo, ko gremo čez kucelj in na to noge obremenimo, ko gremo po klancu navzdol. S tem ustvarjamo neko tako pumpanje, gibanje, ki nam še dodatno daje hitrost, brez da bi mi poganjali. Evo, tukaj z nami je tudi Tim, nam pomaga kot trener v klubu, tudi bivši tekmovalec na čisto pravem BMX race kolesu, pa bo on zdaj malo nam pokazal en krog, kako se tole res hitro odpelje.